govorite o ugrabitvi države, o skupinah ljudi, ki so skrite, a lahko kakšno skupino ljudi imenujete? Še ena zadeva, prej, ko ste govorili o grožnjah, ali lahko imenujete koga od teh, ki vam je grozil in ali ste tudi vi razmišljali o vadbah, ste kakšno vložili? Če se na te skupine, no, nekaj je bilo že omenjeno, ne, sej posavski, šaleški lobi, ne, to sta že dve take, ne, skupine. Tukaj ne gre za, a veste, niti ne gre za čiste neke politične, ne, skupine, ampak gre to za skupine ljudi, jaz jim pravam za skupine ljudi, ki imajo, ki poznajo in razumejo barvo denarja in ki so seveda zelo spretno razpredeni, ki imajo zelo spretno razpredene mreže praktično v vseh političnih strankah. Ne, tudi pri nas je bilo tako, no, seveda zdaj, ko nismo več, ne, tako pomembna, ne, stranka, ne, smo prav, so pravzaprav ti ljudje odšli od nas, ne, in jaz pravim, da tudi na ta način smo nekako očiščeni, ne, teh lobijov. O konkretnih imen, nekaj je bilo že povedanih, veliko jih je povedanih ali pa napisanih tudi v sami kronologiji, ne, dogajanja, kjer se lepo vidi, zato tudi pravim, da vam bomo še enkrat poslali to gradivo, kjer se pravzaprav, ne, tudi vidi, so, kateri ljudje so bili tisti, ki so okoli tega, odločali. Ne. Okoli tega se ve, ne, kdo je, kako je se oblikovala projekta T6, o tem govorimo. Ne. Prav gotovo je tu na politični ravni bil gospod Meh kot župan, teda je rekel poslanc v parlamentu, gospod Kontič, celoten ta odbor za gospodarstvo, torej SD-ja in navezavi na bivšega predhodnega ministra gospoda Vizjaka. Ne? Tu so bile, to je opazna ta zadeva, opazno je tudi, kako so kadrirali kadre v mandatu Janševe vlade prejšnje v HSE in tako da tu bi lahko naredili neko mrežo, če govorimo za to. In prav gotov je bila tu, je bil tu neke vrste dogovor o zadevi. Ne? Drugače se tega ne znamo predstavljati. Kar pa zadeva druge mreže, bi pa morali se posvetiti zdaj kakšnimi drugim okoliščinem, torej, če bi se ukvarjali, vem, s kakšnimi drugimi zadevami. Zdaj je bilo, recimo, okoli gorenske naveze se je izkazalo, ne, ta zgodba je šla v zakon. To o tem govorimo, ne. Ampak tisto, kar je pomembno pri tej šesti, je, mislim, da naš kolega Bogdan Biščak enkrat upozoril v sobotni prilogi, ne. Kar je najbolj zastrašujoče pri tem tako velikem projektu je to, da se pravzaprav nikoli ni noben zares odločil za me, ne. Tisto je, da je ta projekt šel pod lokalna energetska pobuda, TEŠ plus občina plus Velenje in Šoštan, da se je prebil v razvojne projekte te Janševe vlade in da so sprejemali odločitve na nekih umestnih nivojih. Ne? Da ni bilo nikoli neke decidirane odločitve lastnika, zapravo vlade. Ne? Lejte, tu je zgodba, to zgodbo bomo peljali. Ne? Da so ministri gledali stran, Zagožen je podpisal, se veste, kaj je rekel, da je podpisal pogodbo, ki jo ni prebral, ker je v francoščini, spomnite, ne? V francoščini, ne? Potem Lahovnik je gledal stran, ne? Tomu, boj, da so to v resti, mogoče to veš, Darja, epski, bi rekel, dialogi med pripadnikoma iste stranke, zares Golobičem in Lahovnikom na sejah vlade, jaz tega ne vem, okoli te zadeve, ne, in tako naprej. Ne. Vsi so gledali stran, ne, pa vsi so nekaj od tega imeli. Dokler, ne, jim ta, bi rekel, cmok ni padel v juho in jih pošpricil. Ne. To je primer, lahko bi rekel, kako država greši, če ne odloča, ne, če ne sprejmejo odločitev, če odločajo tako, da ne odločajo. Ne. Potem prevzamejo drugi, ne, na teh ravneh odgovornost, kot je Rotnik in vodijo zadevo tako, kot jo, in kanalizirajo, bi rekel, svoj vpliv v stranke, tudi zares. Ne. Drugač, to je bil en z največjih konfliktov zareso, ne, od njenega nastanka. Ne. Martin, tu pa. Prosim. Jaz sem nadaljeval to vprašanje, mogoče ste
lahko konkretnije, so grožnje od koga od teh ljudi prihajali, ki ste jih omenjali. Pa kako je to izgledalo, recimo, kaj so vam rekli dejansko? No, sej, nekaj sem že povedala, ne, na veliko je bilo teh prijateljskih, ne, na svetov, prijaznih na svetov, ne, v mojo korist, ne, da naj se pač ugradim od tega projekta, da je projekt itak že zapeljan tako delač in da naj se ne ukvarjam, zakaj rinem noter, zakaj ga raziskujem, pa se je že vse narejeno in projekt je seveda super in fajn. Ne. To se je začelo seveda na začetku, ne, že prve dni praktično, ne, ko sem postala ministrica in ko so videli, da se bom začela ukvarjati s tem projektom, so začeli, ne, hoditi na obiske, ne, pa predsednik nadzornega sveta HSE-ja, ne, zelo prijazni, zelo prijazni, ne. Seveda, ker sem ženska in ker so me vsi poskušali tudi prepričevati, da seveda nimam pojma o energetiki, ne, pa še blond sem povrh in so potem mi pač skušali na lep način, ne, povedati in me izobraziti o tem, kako je projekt pravzaprav najdober, ne, sam so pozabili, da nisem naravno blond, da imam za drugo barvo in da sem ekonomistka, ne, in so mi mimo grede tudi kakšno zelo dobro informacijo dali, to dan že lahko povem, ne hote. Ampak to hočem povedati, to so bile, ta prve so bile take, zdaj mečkam karikiran zadevo, ker je bila zadeva hecna, ne, ker so v bistvu podcenjevali tudi intelekt mene pa še koga drugega, ne. Seveda, ker to ni prijelo, ne, potem so se pa začele bolj zoprne zadeve, ne. Potem so bile pa, no, najprej seveda oranžni cunami, ne, pa tisto, tisti teater, ki smo ga gledali ob zamenjavi gospoda Rotnika, ne, pa policija, pa Jopič in tako naprej, ne. Potem seveda gospod Kontič mi je in tudi gospod Srečko Meh, ne, sta mi grozila za interpelacijo, ne. To so bile take grožnje, no, potem smo prišli do tistega pisma gospoda Sevčnikarja, kjer me je zaradi tega, ker oviram izdajo poroštva, ne, za tež obtožil vele izdaje, ne, slovenskega naroda. Predstavljate, kakšna izjava je to, ne. In potem seveda so sledile še razno razne medijski pogromi, ne, gospod Rotnik me je na vsak način skušal prikazati kot nestrokovno osebo, osebo, ki nima pojma o tem, seveda zato, da bi javnost prepričal, ne, da pač ima on prav, ne. In to so take finte, ne, jaz pravim temu čist naučene. Če ste tudi gledali včeraj poglede, ne, ste videli reakcije, ne, zagovornikov Teša, takrat, ko je bilo treba, ko je nekdo začel govoriti pravilno, ne, in informacije, ki bi bile zanimive za javnost, ne, sta bila tako Rotnik kot gospod Meh zelo neolikana, ne, in sta skušala na vsak način preglasiti, ne, govornike druge, ne, in gospod Slaki me žal to dopustil, ne. To so pač te taktike, ne. Se pravi, grožnje take, na lep način, na grd način, da v drugem, a ne, niti ne govorim. Jaz bi imel to še, ne, mogoče. Vi ste dejali prej, gospod Gantar, da se nikoli nihče ni odločil za projekt. Ampak zanima me, zakaj se zares, to je bilo sicer že postavljeno vprašanje, ko je bil v vladi in ko je bil, da projekt ne teče, prav ni jasno izrekel, mislim, vse ste se jasno izrekel proti, ampak zakaj niste vi naredili vse, da bi ta projekt takrat ustavil, se pravi, da bi se aktivno odločil za to, da bi se projekt ustavil. Potem pa, ali boste samo še to pod vprašanje, ali boste mogoče zdaj, če bo prišlo do poroštev, bi pomagal pri zbiranju, ne vem, podpisov za referendum? Prva stvar, ki je ta, ne, ko smo se to vtaknili, sem svoj povedal, nam razsežnosti zgodbe niso bile znane, ne, šele bolj, ko smo šli noter, bolj smo razkrivali. In druga zadeva je ta, ni kentaj, ne. Zares je bil v podobi gospodarske, mislim, da gospodarstva Mateja Lahovnik je projekt, kaj bomo rekli, podpiral, no, čeprav bi mu težko očitali, da je bil njegov zagovornik, ne, ampak preprosto je gledal stran, ne. Tisto, kar je naš minister tedaj delal, je gledal stran. Po svoje razumljivo, ne, on je Velenčan, ne. In on se je soočil s to izbiro, težko izbiro v nekem trenutku, ali podpreti projekt, dati svoje znamenje gor, dobesedno podpis,
in tvegati pozneje, da bo označen kot človek, ki je stal za tem projektom, ne? Ali pa tega ne storiti. Ne? Če tega ne bi storil, ne vem, kako ne bi se vrnil Velenje. In med to zgodbo ne, storiti ali stopiti končno za projekt, ne, ali ne, se je odločil, ne, da je pač zapustil vlado in stranko. Ne. Mi smo imeli prav gotov močno zagovornico v poslanski skupini projekta, vodjo poslanske skupine, Svetka Zala Koloražem, je bila na strani projekta, čeprav je Zlana bila kot ena najbolj fundamentalnih privržencev zelene, trajnostne politike in tako naprej. Spomnite se njenega izjemno močnega in prepričljiva delovanja v zvezi z GSO-ji in nekaterimi drugimi okoljskimi projekti. Vendar tu ne, je pa zelo zanimivo pristala na to logiko, ki je okoljsko gotovo sporna, TEŠ-6 in tako naprej. Ne. Zakaj? Tega vam jaz ne morem povedati, ker bi lahko samo govoril o svojih domnevah. In o domnevah, ki jih ne morem podkrepiti, ne bom govoril. Ne, ne bom govoril in jih ni za mene. Ne. To vam moram povedati. Zdaj, jaz samo opažam to nelogičnost. In to je vplivalo. Stranka se je dobesedno spremenila skozi T6. Ne. Ker smo morali med sabo razčistiti določene stvari, zakaj, kje, kdo stoji. Ne. In je to povzročilo ta njen, lahko bi rekel, padec. In če je bilo to pri nas, ne, potem je verjetno vse sledi vodile tudi v drugo stranko, eksplicitno seveda v SD, eksplicitno v SDS, kakoliko v druge stranke, težko reči. Ne. To je moj del odgovora. No, no ampak se je zelo dobro izhodišče. Ne. Se je prav zaradi tega, ne, ker je bilo toliko nejasnosti, ne, ker je bilo toliko nasprotnih, ne, informacij, pa dvomov, da je pa kjerakoli ta prava, ne, sem se pravzaprav, potem, ko sem pa prišla v tisto vlogo, da moram pa jaz zdaj nekaj reči in narediti, ne, ker prej se res nisem s tem projektom ukvarjala, ne, ko sem bila državna sekretarka. Mene ta projekt počakal takrat, ko sem nastopila, a ne, funkcije sem se začela ukvarjala. Ne. Ampak in prav zaradi tega sem začela in hotela iskati informacije, zato da sem sama dobila argumente, tako za utemeljevanje odločitev znotraj stranke in seveda navzven. Ne. Če kdo misli, da je bilo meni super, ne, in fajn, ko sem začela odkrivati, ne, da ta projekt ni v redu, ne. Ko sem začela brati investicijski program, ne, in sem pač ekonomistka in tudi sama že nekaj investicijskih programov sem naredila in jih znam brati. Ne, in ko sem videla, da ta investicijski program ne drži, da je investicija visoko tvegana, je, oprostite, ne. Tukaj sem bila pa jaz potem pred dilemo, ali zamižati proč, pa potem čez 15 let poslušati, ko bo nekdo rekel, vi ste bila ministrica, vi ste takrat spustila ta projekt skozi, ne, ali zadeve poskušati urediti in postaviti na pravo mesto. Ne. Mi takrat nismo, smo takrat začeli odkrivati prave informacije, ampak naša ambicija je bila kaj? Ko smo ugotovili, da je projekt ekonomsko neutemeljen, ne, se pravi neupravičen, noben pameten gospodar v ta projekt ne bi šel, ni bila moja reakcija, zdaj pa treba takoj vse ustaviti. Ampak sem rekla, da imamo pogledati z novim vodstvom, kje ali se dajo dobiti izboljšave, ali je lahko investicijo v tej fazi, ko je bilo še relativno zgodaj, ne, možno prilagoditi in vse pogodbe in ostale obveznosti spremeniti tako, da bo pa projekt ekonomsko uresničljiv. Ne. In tukaj so se začele težave, ne, ker se je pač izkazalo, da so te predvsem investicijska vrednost absolutno previsoka in da projekt bo pod obstoječimi pogoji, ne, ne bo ekonomsko upravičljiv. Da o okoljskih vidikih sploh ne govorimo. Ne. O okoljskih vidikih smo pa potem v bistvu šele naprej, a ne, začeli razpravljati. Ne. Še enkrat, mi nismo štantali z naprejšnjo ugotovitvijo, da je projekt za nič, ne, in da ga je treba takoj ustaviti. Ne. Mi tega tedaj še nismo vedeli. Ko smo šli noter, smo, kot sem rekel, vedno znova ugotavljali,
da je tisto, kar smo ugotovili, je še malo slabše, kot smo pričakovali. Ne? In to je tisto, kar nas je napeljalo do tega. Ampak to smo mi vedeli približno zdaj pa tam proti koncu leta 2009 in takrat se je začela tudi ta močna razprava znotraj stranke, ki je pripeljala do eskalacije potem leta 2010. Ne? In na vse zadnje v koaliciji nismo bili sami, ne? So bili še druge stranke, ne? Kot veste, ne? Ampak kar zadeva te šest, smo bili sami, ne? Povsem sami. Ne? Tako da, mogoče bi lahko naredili te več, jaz ne vem, ne? V nekem določenem trenutku, mogoče bi lahko bili bolj pametni, če bi gledali za nazaj, ampak tega takrat, od spodaj na vzgor, ko smo šli, nismo vedeli. Ne? No, ampak tukaj, če lahko samo še to dodamo, ne, vedno se gleda, ne, seveda, zares je imel to področje, ne, v prejšnji, ne, vladi, ne, in vedno se sprašuje zares, zakaj ni naredil več, vsej tako, kaj Pavle je rekel, lahko bi mogoče naredili več, ampak jaz mislim, da smo že s tem, ko smo pravzaprav prišli do ta pravih informacij, ko smo projekt postavili, ta pravo luč, smo naredili nekaj, ampak nihče pa ne sprašuje, kje so bili pa ostali, ne. Noben drug ni tega problematiziral, ampak so nekritično sledili pač bivšemu vodstvu, ne, in tudi v bistvu nekritično sprejemali projekt. Jaz, meni je ta najhujša izjava ta, ne, ali pa upravičilo, ja, zdaj ne moramo več ostati zato, ker je toliko in toliko denarja, ne, že vloženega. Ne, to je zelo tako, a veste, ne, rečeš in odrinaš, a ne, projekt na stran. Meni pa to ni vseeno. In to pozabljamo vsi skupaj, ne. Nihče ni podprl, nihče ni podprl mene, razen seveda mojih kolegov, ne v koaliciji, ne v opoziciji. Čeprav pa včeraj, ne, smo pa gledali na odmevih, a ne, a na pogledih Slovenije, ne, pa vidimo, da nekateri politiki, ne, pa že spreminjajo mnenje in zelo pravzaprav celo povzemajo nekatere moje besede in pa ugotovitve iz pred leta pa pol. Petrle, recimo, ne, ampak pred letom pa pol o tem ni, so vsi molčali. Ne, vsi molčali. Ne. So... Referendum, odpustite. Ja, referendum. Ja. Referendum pa pač, če ste še imeli za zastavitev projekta v tej fazi. Ja. Je, v tem trenutku na naša ocena, da je projekt tak, kot je boljši ostal, čeprav so veliki stroški, kot ne, predvsem zaradi dveh razlogov, ker bo prinašal negativni denarni tok v naslednjih desetletjih obratovanja. In bo izguba, ki jo bojo bodoče generacije mogle prenašati, bo verjetno bi se vtegne izkazati, da bo večja kot ta, ki je zdaj. To je prva stvar. Druga stvar, vsi računajo, ta projekt, ne vem, pod predpostavko, mislim, da je cene, v reku, izpusta CO2 oglikovega dioksida, mislim, da na 15 evrov, se namotim za tono, nekaj podobnega. Ocene, ki jih imamo mi in ki jih je izvedla Britanska agencija za okolje, so 30 evrov. Tako da ne vemo, obstaja celo tveganje, da ta projekt, ko bo zagnan in ko bo narejen, če bo narejen, da bo po letu 2020 zelo malo obratoval. Vendar teh scenarijev na uradni ravni nobeden ne želijo ovrednotiti, nekaj je to naredil, so naredili drugi. Predvsem skupina Še je čas, v kateri zdaj tudi sodelujemo. Skupina, ki jo skupina večjega števila nevladnih organizacij, ki tudi mi sodelujemo, se bo v zvezi s tem seveda odločila takrat, ko bo za to čas. Ne? Tako da eventualna zaenkrat se še o tem ni odločila, sami se ne bomo ni odločali, sami ne. Vendar, če bo argumentirana razprava znotraj skupine okoljskih nevladnih organizacij, ki nasprotujejo gradnji T6, takšno, da je to vendarle potrebno storiti, bomo seveda se meni temu tudi pridružili. Razprava o tem pa še ni končana. So določene prednosti tega, pa seveda tudi določene slabosti.
kot sem rekel, je tveganje, obstaja tveganje v zvezi s tem, kako se bo Evropska investicijska banka sploh obnašala ob tem projektu nadaljevanja, se pravi še nekaj neznan. Še kakšno vprašanje? Torej, ne, če, če lahko, če vem, prav vem, da to ni tema, bi vendar rekel še dve besede stranki, ne? Kje je stranka zares zdaj, danes, samo tri besede. Prva stvar je, po tem zelo, bi rekel, porazu na volitvah, smo se pravzaprav odločili o tem, ali naj stranka, ali naj stranko zapremo, ali naj nadaljujemo. Ugotovili smo, da je politični prostor v Sloveniji zelo negotov in da se zna zgoditi, da bojo, da bojo ljudje ponovno izražali neke preference prav za tip stranke, kot je Zares. Zato smo jo ohranili, navznotraj smo se reorganizirali, ponastavili, v tem trenutku vam lahko rečem, da imamo 500 do 600 članov, še trikrat toliko simpatizerjev, in aktivno delujočo strankarsko strukturo, ki je sposobno delovati. In to delovanje bo sfera politike predvsem večji meri občutila po poletnih počitnicah. Stopamo nazaj na politično prizorišče, o tem pa septembra. To bo za splošno državljansko informacijo, ne kot novinarjem, ne, ampak recimo za vas kot državljane. Hvala lepa za prijaznost in se vidimo.